Prijeten večerni pozdrav voščim z komentatorskega mesta v ljubljanskih Stožicah. Prijateljice in prijatelji nogometa, dobrodošli v družbo prve lige Telemach. Zadnjo sobotno in obenem pred zadnjo tekmo 31. kroga bosta igrala Olimpija Ljubljana in Tabor Sežana. Ljubljančani zasedajo tretje mesto in točke potrebujejo v dirki za nastop v Evropi. Kvesič dobro je preigral Kodermana, Nukić v sredino, iz ozadja Čabraja, ki je sprožil iz prve in žoga se je odbila mimo vrat. Nekako nekih teh priložnosti, da bi prišla z pas igro mimo, mogoče ravno zdaj, ja, tako. Briški, pa tam Nukić, Đurasek poskuša, strel prek gola. Tudi to se zgodi, Ovsenek pa med tem uspešno. Tu je Mavretič, ki strelja z razdalje, prvi strel gostov v okvir vrat, toda pripravljen je bil Banić. Kvesič pa s predložkom na Nukića. Priložnost je za Ljubljančane, Nukićev strel je bil blokiran, Zilkić poskuša in prek gola. Se pravi, morali bojo biti ob napadalcu, ko bojo zdaj vteka prav Mustafa Nukić, priložnost je to za Nukića in gol! Olimpija vodi v 56. minuti, povratnik v ekipo po odsluženi kazni, Mustafa Nukić pa je strelec. 11. gol sezone za najboljšega olimpijnega strelca, tretjega strelca sicer prve lige Telemach. In odleglo je malce Robertu Prosinečkemu ob robu igrišča. Ja, zgubljena žoga in pa potem takoj napadanje globine in pa seveda tudi egzekucija. Vidimo, kako malo potrebuje Mustafa Nukić, se pravi prva prava priložnost za njega v 16-metrskem prostoru. Zilkić, Prtaj in takoj nazaj na krilo, tam je Čabraja, prišel je do žoge Čabraja, priložnost za Olimpijo, Prtaj pa je zgrešil pred vrati, ostaja 1-0, kakšna priložnost za Ivana Prtajina. Menjava se pripravlja pri Tolić. Koderman, lepo je zdaj Monjac prišel do žoge, Sušić do strela, brani Banić, ampak prepovedan položaj. Koprivec, pa zdaj Elšnik strelja, brani pa Jan Koprivec. Timi Max Elšnik, čestitke za zmago po derbiju v Ljudskem vrtu, smo se pogovarjala, rekli ste, igra ni bila slaba, pa ni bilo rezultata, danes se pa nekako zdi obratno. Ja, po težkem porazu v Mariboru smo danes pričakovali težkega nasprotnika, tako kot zmeraj proti Sežani. In ja, ni bilo z naše strani najboljše, ampak smo na koncu uspeli izvleči 3 točke. Nekako nam je zmanjkalo malo moči, koncentracije v zaključku, da bi zabili drugi gol ali že prej v prvem polčasu dosegli zadetek in bi lahko lažje kontrolirali srečanje. Zdaj smo jih pa mi nekako sami držali v igri do konca in na koncu smo malo trpeli, ampak uspelo nam je izvleči. Se pa zdi, da je to zelo pomembno za zaključek sezone, da ne zmagujete samo takrat, ko igrate dobro, ampak tudi takrat, ko se recimo temu tako malo mučite. Ja, definitivno skozi celo prvenstvo. Moraš dosegati točke tudi takrat, ko ni tvoj dan in tako se nekako olajšaš zadevo skozi celo sezono, ampak na to se ne moramo zanašati, da moramo biti boljši naslednjič. Najlepša hvala. Zanimiva tekma, trda, izenačena do konca. Sploh v prvem polčasu ste bili v obrambi izjemno dejavni, izjemno recimo temu agilni, na koncu pa ena napaka, en protinapad Olimpije in poraz. Ja, dobro smo se pripravili na Olimpijo. Ena napaka nam je tokrat stala piko, če ne 3, imeli smo na koncu tudi možnosti, stiskali smo jih, na koncu mislim, da je zadnjih 20 minut tudi bilo naših, tako je šla ta tekma, ne vem, bomo proti Mariboru se potrudili. Je pa verjetno zelo pomembno, da čeprav ste izgubili, niste pokazali slabe predstave v luči teh tekem, ki prihajajo recimo temu proti neposrednim konkurentom za obstanek. Ja, seveda, dobro, ta tekma nam je tudi dvignila motivacijo, dobro smo zgledali tudi proti Olimpiji, ki je med top 3 ekipami,
trenutno, sedaj pa gledamo na Radomlje in bežimo Aluminija, druga ni. Najlepša hvala.